Godi se na velikega šmarna dan v letu gospodovem 1963 v vasi v Vipavski dolini. Tovariši in tovarišice! Tovarišice in tovariši. Danes bo cela reč o vas. Maša s tovaršem sekretarjem centralnega komitenta in pogovor s gospodom Škofom. Pridi med Mašo. Bogdana pod krilom nima spodnic. Je gola. Bogdana! Slavka! Je v redi, mama, viš, da je v redi. Samo kejka ima njena pizda več v obiskovalcu, kot pa stojenska jama. V živo rdeči v oblejki, na tak praznik, kukor da ne vejmo, kam paša rdeča farba. Nekaj hodiče v red, one on one in njihova proslava.